Ste že slišali za dieto z ovsenimi kosmiči? Naj vam jo na hitro predstavim. Med študijem sem namreč pojedla ogromno ovsenih kosmičev. To je bil poceni, hitro pripravljen topel obrok in menda tudi zdrav. In tako sem po parih mesecih, ko sem jih jedla za zajtrk, kosilo in večerjo, z radostjo ugotovila, da so se mi povečale prsi. Za to dieto sem nemudoma navdušila še vse svoje sošolke. A kaj, ko smo kmalu ugotovile, da so nam zrasli še ostali deli telesa. Kako sem zadevo uspešno rešila, vam razkrijem kaj kmalu. Na tem mestu naj vam pa priznam, da sem se, tako kot večina izmed vas, v tistem trenutku srečala s hujšanjem in se poglobila v vso to norijo v zvezi z dietami. Ja, kar 90% prebivalstva v razvitem svetu se vsaj enkrat v življenju sreča z dietami. Pa s tem ne mislim kakršnih koli diet, da nimo medicinsko indiciranih v primeru sladkorne bolezni, celiakije ali povišenega holesterola. Govorim o tako imenovanih popularnih dietah. Ja, prek 40-ih trenutno razsaja med nami. In če mislite, da ste slišali že čisto vse, ne vem, jih še ene par naštejem. Dieta s trakuljo je med nami že vsaj 100 let. In ja, verjetno si predstavljate, kako deluje. Ne predstavljate pa si, kako deluje dieta s pisarniškimi sponkami. Namreč, s pisarniškimi sponkami si prebadate ušesne mečice, in s tem stimulirate akupunkturne točke, ki kar bojda zmanjša apetit. V praksi pa to pomeni, da se vam bo verjetno vnel predel tukaj okrog čeljusti in boste pač težko jedli. Ampak zato je tu vedno dieta z milnico, ker vemo, milo dobro topi maščobo. Kar pogooglejte kasneje se obdajati, če upate. Ampak največja bizarka ta hip pa je tako imenovana bombažna dieta. Popularna na modnih pistah in med Instagram influencerkami, deluje pa tako, da uživate kosme bombažne vate, ki v želodcu ustvarjajo občutek sitosti in so menda nizkokalorični. Ob vsem tem razne LCHF, paleo in keto diete, pa prehranjevanje po krvnih skupinah in montinjaku, sploh ne zvonijo tako čudaško, a ne? Zadeva bi bila smešna, če ne bi bili tukaj sledeči statistični podatki. Poglejte svojega levega in desnega soseda. Vsaj eden izmed njiju je ta hip sledilec ene od teh popularnih diet. Ja, ampak ne vam povem, 98% ljudi, ki so sledili eni od teh popularnih diet, bo prej kot v 2 letih izgubljeno težo pridobilo nazaj. Še slabše, 69% niti za hip ne bo izgubilo teže, ker bomo pač obupali. Ja, četrtina obupa v prvih 2 tednih. A kljub vsemu se v povprečju kar 4-krat letno lotimo ene od popularnih diet, pač v upanju, da bo tokrat bolj uspešno. In hujšanje je 5-krat bolj pogosta novoletna zaobljuba, kot katerakoli druga novoletna zaobljuba. A kljub vsemu je ta hip v Sloveniji kar 40% odraslih in 16% otrok in mladostnikov prekomerno hranjenih ali debelih. Popularne diete torej ne delujejo. Kaj pa deluje? Na tem mestu, naj vam pač zaupam eno manjšo podrobnost, nisem zdravnica ali dietetičarka, oblikovalka sem. Zato sem se iskanja rešitve lotila z vidika oblikovanja. Ker oblikovanje ni samo iskanje estetike, je predvsem iskanje funkcionalnih rešitev. In meni je postalo jasno, da vsa dognanja znanosti in medicine v tej epidemiji popularnih diet ne zaležejo, kaj prida. Kako tudi bi, saj sem pač v iskanju rešitve za moje kipeče obline, naletela na še en pomemben podatek, ob katerem me je pa kar stisnila v želodcu. In sicer,
V zadnjih 40 letih so se porcije tako za domačo mizo kot zunaj doma povečale kar za 70%. Ja, če smo pred leti v porciji pomfrija pojedli 16 krompirčkov, jih danes 28. Premer pice se je povečal iz 25 cm na kar 40 cm. Absolutni zmagovalci pa so mafini, ki so narasli kar za 3-krat. Iz 40 gramov na 140 gramov. Pa res potrebujemo tako velike porcije? Postalo mi je jasno, da smo v zadnjih 10 letih popolnoma izgubili stik med glavo in želodcem. Kot da bi se zdrava pamet izgubila tam nekje v ta veliki porciji špagetov. Ja, in potem sem se usmerila k želodcu. Naš želodec je votel mišični organ, ki kadar je prazen, meri le za manjšo pest. Mišice se razširijo, kadar van vstopi hrana, in ja, želodec se lahko poveča tudi do 3 litrov. Si predstavljate, to je ogromno hrane. Ampak gre pravzaprav za imeniten mehanizem, ker mišice se morajo raztegniti, da sprejmejo ta dodaten volumen hrane. In želočne stene so prepredene z živčevjem. Ko se želodec raztegne na točno določeno velikost, živčni končiči začnejo oddajati posebne signale proti možganom. Možgani pa jih interpretirajo kot dovolj je, siti smo, lahko prenehamo s prehranjevanjem. Deluje super, a ne? Ampak problem nastane, ker ti signali potrebujejo približno 10 minut, da jih naši možgani razumejo in se mi počutimo site in nehamo jesti. V tem času pa seveda že prosimo za repete oziroma pojemo vse, kar je ostalo v loncu z rižoto. In naš želodec se ob tem raztegne veliko prek zdrave meje, ki pa je zgolj 700 ml. Ja, 7 deci enako pri odraslih, moških in ženskah. In ja, lahko si mislite, če se želodec prepogosto raztegne prek te zdrave mere, se bo tudi meja, ko se bomo počutili site, pomaknila navzgor. In vemo, kam to vodi, a ne? Tako sem kot oblikovalka prišla do sledeče rešitve. Skleda, ki je velika natanko toliko, kot naš poven, a ne raztegnen želodec. Naše vedno lačne oči bodo zadovoljne, ko bodo pred seboj videle poven želodec. In že pred obrokom bomo vedeli, da bo hrane ravno prav, da se bomo počutili site. Skleda je primerna za večino vsakdanjih obrokov. Ne, Dunajec ne paše vanjo. Ampak pomislite pa na preproste obroke, recimo testenine, jedi z rižem, zelenavne juhe in obare, pa krompir ali polenta z omako, lazanja in seveda kosmiči s sadjem. Vse to brez štetja kalorij in brez odrekanja. Ne bo kul, če boste pojedli samo toliko zelene solate. In prav tako ne bo okej, če boste skledo s kupčkom naložili s čevapčiči ali nutelo. Zakaj zadeva deluje? Ker je simple. Kot je v svojem TED govoru Designing for Simplicity dejal John Maeda, so najboljše rešitve tiste, ki so preproste in v naše življenje vnašajo veselje. Ker samo zato se jih lotimo in pri tem tudi ustrajamo. Samo zato delujejo. In samo zato komplicirane in zatežene diete nikdar ne bodo delovale. Želim vam polno skledo zdrave pameti.